In kaj je cilj trajnostne mobilnosti, o kateri v tem tednu veliko govorimo? Najbolje ga ponazori piramida, ki kaže, da ljudje najpogosteje uporabljamo avtomobile, veliko manj javni potniški promet in kolesa, še najmanj pa hodimo peš. To piramido želimo obrniti na glavo. In tako spremeniti sedeči življenjski slog ljudi. Saj podatki kažejo, da kar 40% odraslih Slovencev ni dovolj dejavnih, kar negativno vpliva na njihovo zdravje, poudarja Brigita Zupančič-Tisovec z Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Predvsem prvi korak in tudi najtežji korak bo spremeniti zavedanje ljudi, da lahko največ naredimo sami zase, s tem, da morda si vzamemo malce več časa, pa raje gremo pol ure peš, kot pa 5 minut z avtom. Pri otrocih je vedno najlažje, da začneš njim to vcepljati, ker potem oni tudi spreminjajo svoje starše. Zato je v tednu mobilnosti največ dejavnosti in dogodkov namenjenih otrokom, pravijo belokranjski župani, ki se sicer zavedajo, da jih čaka še veliko dela. Če hočemo večjo mobilnost, se pravi, je potrebno tudi narediti še marsikateri pločnik, treba je še kakšno kolesarsko stezo, v prvi vrsti pa je treba počasi miselno spremeniti, da lahko pridemo s kolesom do delovnega mesta, ne nazadnje tudi do trgovine. Ale pločniki in kolesarske steze ne bodo dovolj. Zagotoviti bi bilo treba boljši javni prevoz ter cestno in železniško infrastrukturo, na kar Belokranjci že dolgo opozarjajo. Z veseljem bi danes prišla v Belo krajino z avtobusom ali z vlakom. A so povezave z Novim mestom slabe in prepočasne, dodaja Murnova. In na to temo imamo posvet, okroglo mizo z predstavniki ministrstva, z ministrom, da te zadeve nekako ponovno izpostavimo. Ne glede na cestno in železniško infrastrukturo, pa moramo ljudi osveščati in spodbujati, da se več gibljajo, čemur je namenjen tudi projekt Zdravju prijazno podjetje, ki so ga predstavili, in teden mobilnosti, v katerega so se vključili, pravijo belokranjski župani.